večer ali pa pozen dober dan želim vsem skupaj. Cenjeno vodstvo kliničnega centra, dragi umetniki, likovniki obeh skupin, likovne skupine Leon Kokorc in ustvarjalci upodabljajočih umetnosti, dragi glasbeni gostje, cenjeni bolniki, ki pa žal, kot vidim, še vedno si ne upajo priti dol. Mogoče je tako res bolje, ker beležimo kar velik porast respiratornih okužb, vključno s COVID-om, pa bodo potem gledali te naše posnetke celotne današnje zgodbe, ki verjamem, da vas bo navdušila. Dragi gostje, vsi prav prijazno dobrodošli na tej posebni predpraznični božično-novoletni prireditvi. Seveda si je uvodni aplavz prislužil Big Band medicinske fakultete pod vodstvom Damirja Pfeifferja za odlično razigrano izvedbo Cold Duck Time Eddieja Harrisa. S tem pravzaprav začenjamo nekako ta poseben dogodek, ki naj bi bil res namenjen bolnikom in zaposlenim, ki bodo morali te prelepe praznične dni namesto doma preživeti v bolnišnici, pa si bomo pomagali seveda z modernimi tehnikami in bomo te posnetke potem predvajali v teh prazničnih dneh na vseh teh zaslonih našega kliničnega centra. Za enkrat, kot kaže, moram opravičiti gospoda generalnega direktorja, ki je dežuren in očitno mu je zazvonil telefon, preden se je začela naša predstava. Če bo utegnil, se nam pridruži. Gospod strokovni direktor je po dežurstvu šel domov, ker je imel naporno noč, tako da z velikim veseljem vabim našo glavno medicinsko sestro, sestro Zdenko Mrak, da vas ona pozdravi v imenu vodstva kliničnega centra. Gospa Zdenka, izvolite. Ja, spoštovani danes tukaj zbrani, spoštovane naši zaposleni, hotela sem reči tudi cenjeni bolniki, pa žal, a ne, danes ni nikogar. Zato so opravičljivi razlogi. Seveda, cenjeni vsi ljubitelji kulture, umetnosti, glasbeniki, počaščena sem, da vas lahko danes v imenu vodstva UKC Ljubljana in v imenu vseh medicinskih sester v svojem imenu prav prisrčno pozdravim na tej že tradicionalni prireditvi, predpraznični prireditvi. Tukaj bi se iskreno zahvalila kulturno-umetniškemu društvu dr. Lojz Krajger pod vodstvom predsednice dr. Lucije Šarec in pa podpredsednice docent dr. Barbare Salobir, da v bistvu vzdržujejo to tradicijo in zavzeto in predano delate naprej, tako kot so naši prednamci tu zastavili. Še enkrat iskrena hvala. Decembrski čas je čas ovit s posebnim čarom občutja in doživljanja. To je čas prijetnih druženj, pa tudi ljubezni in miru. Torej, to je čas razkošja srca in duha. Tudi naše delo je delo srca in duha. Ko v bistvu je polno trenutkov, ko na podlagi sočutja pravzaprav vodijo naša dejanja v dobro delo. Živeti pomeni čutiti, kako čas hiti skozi nas. Živeti življenje pa pomeni živeti z ljudmi, čutiti ljudi in imeti ljudi rad. To je zelo pomembno za naše delo. Univerzitetni klinični center
je vrhunska zdravstvena ustanova v Sloveniji. To je center znanja, povezovanja, center raziskav, izobraževanja in medsebojnega sodelovanja. In iz te bolnišnice preliva zgodba o skrbi za človeka, skrbi za drugega. Ob tej priložnosti bi vam rada zaželela veliko zdravja, veliko lepega, lepih trenutkov, veliko ljubezni v širšem pomenu besede in harmonije, skratka, lepo življenje. Naj se vam izpolnijo skrite želje, naj se izpolnijo pričakovanja. Pravijo, da kdor v vsakdanjem življenju najde nek smisel, najde čarobnost, ga bo našel pravzaprav v vsakem trenutku. Tudi danes vem, da bomo našli to čarobnost na tem dogodku. Hvala. Hvala za besede, ki so segle v srce naša glavna sestra. Smo vam zelo hvaležni vodstvu, da podpirate umetnost, da podpirate umetnike. Vse to, kar se dogaja in živi, nas podpira z vsemi slikami, ki so po kliničnem centru, z slikarsko šolo, ki se razvija v zadnjih 3 letih, z mentorji, bi se mi radi zahvalili vodstvu, z njihovimi slikami, ki so jih ustvarili na letošnji koloniji, v Fiesi, ki jo podpira vodstvo, in smo zelo hvaležni in bi prosila našega glavnega mentorja Janeza Kovačiča, če prideš, pa bomo vam tako izročili slike naših mentorjev za strokovnega direktorja, da bomo pluli po tem nemirnem morju od akvarelista vrhunskega Petra Lazareviča, ki je naš mentor in si tam lahko tudi pogledate en delček, kotiček smo pripravili tukaj, da vidite, kako lepo ustvarjamo, je za strokovnega direktorja, za generalnega direktorja. Potem za strokovnega direktorja, ki že sidri, iz tega nemirnega vsega viharja, ki je pa od našega mentorja, akvarelista Pavla Ščurka, ki se že nekako v pristan jadrnica oziroma čovn odesigra. Za vas, glavna medicinska sestra, deluje, kadar je Dream Team, in z medicinskimi sestrami in seveda vsemi ostalimi, katerih predstavnica, vodja, povezovalka ste pa vi, pa že tukaj se uzemljimo in je to ena čudovita slika, pa tudi mentorice medicinskih sester, naše super akvarelistke Marije Strnad. Ona občuduje, živi, čuti Piran in morje in je tukaj njena krasna slika za Piransko cerkvijo, da naj nas naša, kakorkoli kdo že to razume, čuva svetloba, vesolje, nebo, Bog in to tisto, kar zdajle v tem času, ki je že od prazgodovine, da se ljudje bojimo
spimo, ker se bojimo, da ne bo več svetlobe, ker je zdaj proti temi in potem se rodi v resnici z solsticijem in z rojstvom Boga v vsako srce, z rojstvom Jezusa, ker vse nas veliko v ta Božič praznuje, pa za vas. Najlepša hvala. Res, da smo skupaj vsi in hvala vsem umetnikom, kako odpirate nam torej pomagate v svet lepši. Iskrena hvala v imenu vodstva. Ja, še enkrat res lepa hvala vodstvu, res smo veseli, da nekako nas vzame za svoje, da čuti, kako pomembno je to tudi pri obravnavi bolnikov, tudi pri medsebojnih odnosih. In se resnično tudi, naj vam izdam skrivnost, da so prav danes začeli z obnovo po hitrem postopku tistega prostora, pri katerem je bilo potrebno toliko ovir premagati in danes se je res začelo, tako da smo vam res hvaležni za vse podpore in vso pomoč. Hvala. Sedaj pa k nagovoru vabim še gospoda duhovnika, bolniškega župnika Anžeta Cunka, ki je prav tako nepogrešljivi član naše bolnišnice. Nam je na voljo bolnikom, zaposlenim in vsem, ki ga potrebujejo pravzaprav v tistih najtežjih trenutkih. Gospod Cunk, prosim. Spoštovano in cenjeno vodstvo, spoštovana glavna medicinska sestra, spoštovani in cenjeni navzoči. Za Božič si iz srca želimo, da bi nam ta praznični čas sredi naglice podaril nekoliko poglobitve in veselja, dotik z dobroto in nov pogum za nadaljno pot. Kaj nam ima praznik danes povedati? Posebna človeška toplina, ki se nas na božični praznik tako zelo dotakne, je prav gotovo to, da je Bog postal majhen otrok in je sesal mleko, kakor vsi drugi človeški otroci. S kakšno nežnostjo in predanostjo je mlada mamica Marija v naročje vzela novorojeno dete. V tem trenutku se lahko postavimo v kožo mladih družin, ki pričakujejo rojstvo otroka, ali pa v lastno kožo in se spomnimo trenutkov, ki so nam polepšali življenje ob dotiku in srečanju z novorojenimi otroci. Naj bodo vaši lastni ali otroci drugih. Kajti vsako novo življenje je neprecenljiv dar in znamenje upanja v boljši jutri. In prav ta boljši jutri ste nam znamenje zagotovo tudi vi, cenjeno zdravstveno in medicinsko osebje. Kakor zdravnik pokaže svojo izvedenost s zdravljenjem bolnikov, tako spoznamo Boga in ljudi po tem, kako ravnajo z nami. Kajti, ko se ljudje znajdemo v preizkušnjah, stiskah in nevihtah življenja, ste vsem nam v oporo in neprecenljivo pomoč ter upanje, da se s potrpljenjem, bojem in vztrajnostjo da upati in zmagovati. Velikokrat celo upati onstran mogočega in verjetnega. Kajti vsi smo se že znašli v situacijah, ko so nas razdajale okoliščine, na katere nismo imeli vpliva. Daleč od varnega kopnega, z vetrom navidezno in vsem ostalim proti nam. Vsi se znajdemo v tem čolnu na morju življenja, običajno takrat, ko to najmanj pričakujemo. Nihče od nas ne preživi tega življenja popolnoma brez poškodb in zelo pogosto nas ti viharji napadejo tako, brez opozorila. Takrat se je vredno spomniti, da nismo sami, da so z nami ljudje, ki nas imajo radi, nas podpirajo, bodrijo, pa tudi molijo za nas, ter za nas storijo vse, kar je v njihovi moči. Naj se tega zavedamo ali ne, naša življenja so med seboj povezana. Kot je dejal pesnik John Donne, noben človek ni otok, vsak je del celine. Vendar je svet poln delitev. Razdeljeni smo po razredih, rasah,
verstvih, narodnostih. In kaj nas torej združuje? Včasih, ko se v neki skupnosti zgodi tragedija, se kar naenkrat porušijo zapornice. Za nekaj trenutkov in ni tujcev, bogatih in revnih ljudi, kristjanov, muslimanov ali judov, smo samo bratje in sestre velike človeške družine, istem čovnu, ki si med seboj pomagajo, da bi se rešili. Naj nas torej letošnji božično-novoletni prazniki navdajo z upanjem, predvsem pa s prerojenjem za dobroto, ljubezen, plemenitost, resnicoljubnost, poštenje, potrpežljivost, spravljivost in nesposobnost za kakršnokoli hudobijo. Skratka, za življenje, ki je skladno z dostojanstvom in veličino vsakega človeka. Zato, spoštovani in cenjeni navzoči, toplini vsa vrata naj Božič odpre. Naj srečno obdobje za nas se prične. A leto prihodnje naj zdravja, uspehov in sreče nam da, obilja ljubezni, medsebojnega spoštovanja in sodelovanja, pa v čaši brez dna. Blagoslovljen Božič ter srečno, zdravo in uspešno novo leto. Hvala lepa. Še vas bi povabila nazaj, ker smo tudi za vas pripravili od našega slikarja, akvarelista Žana Prešerna, pa eno tako čudovito sliko narave, kjer to, kar ste vi zdaj lepo povedali, proseva skozi vsak odtenek svetlobe iz te slike in naj vam bo spodbudo za to leto. Hvala lepa. Lepa hvala vsem za lepe besede voščila. Sedaj pa od lepih besed k dobri glasbi. Z nami bo orkester Camerata Medica, ki je lani obeležil 30-letnico svojega delovanja, združuje pa tako zdravnike kot tudi študente, pa tudi druge zdravstvene delavce in prijatelje orkestralne glasbe v nek tak enovit godalni korpus, ki v pristni ljubezni in predanosti glasbi neguje skupinsko muziciranje. Orkester vodi profesor Frank Ausenek, zaigrali pa nam bodo dve skladbi. Obe sta Leonarda Bernsteina iz glasbene igre West Side Story, in sicer Tonight in Maria, v kateri bo solist tudi nam že dobro poznan violinist Andrej Gubenšek. Camerata Medica in gospod Frank Ausenek, izvolite.
Hvala kamerata Menika, hvala maestro Avsede. Od prelepih melodij pa zdaj se selimo v svet lepih barv in lepih oblik. Čutimo, kako nas druženje z umetnostjo, umetniki naredi bolj prijazne, bolj nežne, lažje sprejemamo življenje, dotikamo se celotnega kozmosa, bliže smo tam nekje skupaj. Pa prosim sedaj gospoda akademskega slikarja Janeza Kovačiča, da nam predstavi obe likovni skupini, ki sta tokrat našo Dolenčevo in Taborjevo galerijo odeli v svet prelepih barv in oblik, da nam malo pobliže predstavi njihov opus in same umetnike. Janez Kovačič, prosim. Najprej vsem skupaj prisrčen pozdrav. Hvala za tako lep zvočni uvod. Žal pa moram začeti tudi z eno manj prijetno vestjo. Prejšnji teden nas je zapustil dolgoletni član Jure Godec, zelo zvest do zadnjega trenutka in danes je tudi bil njegov pogreb, pa bi prosil kljub temu za minuto molka, če lahko. Hvala lepa. Kaj da rečem, v tem trenutku tako obsežne razstave, kot je današnja, je še ni bilo in tudi prav je tako. Vendar od prve pa do zadnje slike le preveva en duh naše enotnosti, ki čudovito diha, predvsem po zaslugi našega novega vodstva. Tle gre čudovita zahvala Barbari, ki nas spremlja kot čebelna matica v Panju, skrbi na vsem. Torej, moram reči, prijetno nam delati. Tudi mentorji, je nas kar nekaj zdaj že tlele,
ne delujemo kot mentori, ampak kot svetovalci, kot prijatelji. Tle ne gre za neko šolanje, ampak gre za izmenjavo mnenj, za pomoč, en drugemu svetujemo, prinašamo ideje, pomoč pri materialih in tako naprej. Skratka, letošnje leto se vidi, da smo že ponovno zajeli dovolj sape in moči po koroni, delalo se veliko, kar se vidi tudi na naših delih. Pri nas prevladuje predvsem motiv, da je krajina tista prva, je najlažje delati. Potem imamo tudi tihožitje, šopki, tudi abstrakcijo, tehniki pa smo v naši grupi verjetno najmočnejši v akvarelu, ker imamo tudi izjemna dva mojstra, to smo že prej dobili tudi slike, to je bil Peter Lazarevič pa Pavle Ščurek. Tudi ostali jim sledimo, tako da imamo nekaj odbliske, vsi imamo tega nekaj. Na teh srečanjih so dostikrat pripombe, da smo nekateri zastareli, da ne sledimo nekemu trendu sodobnosti, abstrakciji, torej čemorkoli. Bom pravil besede naše priljubljene kritičarke, ki je tudi prisotna, Ana Marija Stebilšajn. Ona je verjetno en redkih akademik kritik v Sloveniji, ki spodbuja tudi tiste, ki se trudijo, pa nekako ne speljejo. Ampak ona skuša deliti in iskati tisto, kar je v ljudeh dobrega. In to daje vsem korajžo. Eni delajo z lahkoto, drugi manj, ampak njen pristop do vsake razstave je deležen avtor, predvsem velikega optimizma in novih moči. Jaz trdim, noben, tudi jaz imam slab dan, kadar slikam, lahko. Noben pa ne dela hote ali pa narobe, hote slabo ali pa da ni prijetno, da ni za oko. Vsak se trudi pomoč po svojih močeh. In jasno, ta izbor tudi govori o tem, koliko mi zmoremo. Zmoremo veliko. Če bi posamezni avtorji, bi se videli to, da je nekdo še močnejši. Letos je bila izrazita razstava, zelo didaktična, ki je imel Jano Milkovič. To je redka razstava, da imel od prvih risbic, v bistvu skoraj z osnovne šole, pa potem njegova rast, koraki, tudi potem, ki je dobival določen znanje na akademiji ali pa pozneje v lastnem razvoju. Tudi ostali imamo verjetno tako sledljivost, samo to je težje pokazati. Vsi pa prenašajo svežino v naše druženja, tako da moram reči, da smo nekje določene naloge ali pa srečanje okrnili, vendar to so na naših delih ne opazi, kaj se. Vidite sami, recimo, v teh slikah, vidi se, da je prisoten tisti korak, ki smo rekli, ne bo na sliki, preden začnemo slikati, ne bo slikarju jasno, kaj bi rad naslikal. To se vidi. Potem, recimo, drugi koraki so, ne bo kompozicija neobremenjena, svobodna. In mislim, da skoraj na vsaki sliki lahko naredimo analizo, pa poiščemo gotovo več dobrega, kot pa tistega poprečnega. Je pa še današnja razstava še nekaj posebnega. Prvič, da imamo tudi v tej skupinski razstavi keramiko, ki je nekje zelo popularna, in pa fotografijo. Fotografija pa je itak redno prisotna. Mi imamo v svojih vrsti vrhunsko, najbolj priznano uveljavljeno fotografinjo Andrejo Peklaj. Njene slike so prisotne na vseh konjskih krajih in je tudi prejemnica številnih nagrad. Kaj več bi težko povedal, mislim, da o tem govorijo slike, potem se splača pogledati eno do druge. Kaj nečem?
Imejmo se lepo, praznike so pred nami, mislim, da imamo moči in želja za drugo leto še zelo veliko. Hvala lepa. Janez Kovačič, hvala za lepo predstavitev. Zdaj pa vabim v besedi še gospod Biserko Komac, nekako motor skupine ustvarjalcev upodabljajočih umetnosti. Biserka, izvoli. Hvala lepa. Jaz bi samo v imenu naše skupine vse lepo pozdravila, se zahvalila, da ste prišli za čudovito glasbo. Mi smo precej zdesetkani, precej bolnih, pa 15 članov na danes druge razstave. Z mano reč, da bomo ga imeti v Kranju. Tako da samo pozdravila bi rada in hvala lepo vsem. Hvala, vidim, da so tudi umetniki prepolno zasedeni, sem mislila, da je samo pri nas tako, nam je lažje. Dobro, pa nadaljujemo zdaj z dobro glasbo. Božič je že skoraj tu, smo pravzaprav v zadnjih dneh veselega pričakovanja in sedaj vabim, da se nam pridružijo člani pevskega zbora Medicinske fakultete Univerze v Ljubljani, pevski zbor Kor pod vodstvom simpatične voditeljice in pevke Anje Hrastovšek. Kar izvolite, čas, da pridejo na tole prizorišče, ki je že dobro zasedeno. Za dobra srca se vedno najde prostor. Naj povem, da združuje člane pevski zbor Kor je pravzaprav zasedba študentov, nekateri so pa pravzaprav tudi že zdravniki, ki si pravzaprav prizadevajo za dobro glasbo. Od leta 1996 jih druži ljubezen do petja, ki si poleg napornega študija pravzaprav vzamejo čas tudi za vaje in za nastope. Posebno v božičnem času, božično-novoletnem času s svojimi blagozvočnimi glasovi razveseljujejo bolnike na klinikah, zaposlene in ena takih priložnosti je pravzaprav tudi danes. S prelepimi zinzelenimi božičnimi melodijami nam bodo polepšali tole popoldne. Izvolite. Hvala lepa. Deck the hall with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Stroll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, fa la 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 la. While I tell of Yuletide treasure, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Good news.
the sun refused to shine, oh, when the sun refused to shine, oh, Lord, I want to be in that number. When the sun refused to shine, oh, when they crown the Lord of all, oh, when they crown Him Lord of all, oh, Lord, I want to be in that number. When they crown Him Lord of all, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in. Prišli smo do sklepne skladbe, ta je pa taka, da meni se zdi, da ste v zadnji kar malo peli, no, zdaj to tam. Ta je taka, da jo vsi znamo. Jo za smo. Ena, tri, štiri. Zapadel je prvi sneg, obelil sosednji breg, zvezde na nebu nocoj svetlikajo se. Na ulici sam stojim, vesel sem, a se bojim, da sam bom nocoj ostal, a vem, da ne bom te iskal. Zdaj dvignimo čaše, polnoč je, naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal na božično noč. Na ulici sam stojim, vesel sem, a se bojim, da sam bom nocoj ostal, a vem, da ne bom te iskal. Zdaj dvignimo čaše, polnoč je, naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal na božično noč. Zdaj dvignimo čaše, polnoč je, naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal na božično noč. Zdaj dvignimo čaše, polnoč je, naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal na božično noč. Bravo, hvala mojstri pevci in zborovodkinja Anja Hrastovšek. Moram priznati, da smo že kar malo pogrešali te blagozvočne melodije, a ne? Že kar nekaj časa vas ni bilo z nami, tako da res smo vas še posebej veseli. Hvala za enkrat. Zdaj pa nadaljujemo z dobro glasbo. Današnjo prireditev smo začeli z Big Bandom, z orkestrom študentov medicine, pa tudi nekaterih drugih fakultet, ki jim pomagajo pri uresničevanju njihovih zastavljenih ciljev pod skrbnim in izbornim vodstvom maestra Damirja Pfeifferja. Delujejo že 13. leto, poznate jih, z nami so že 3. leto, nas razveseljujejo s svojimi melodijami, svojo mogočno glasbo.
Za nas pa so danes pripravili še 4 skladbe. Se bomo držali programa ali boste kar sami napovedali? Boste držali. Potem pa gremo v vrsti. Santa Baby, vokal, že vidite, se pripravlja Petra Hostnik. Potem Pay Yourself, A Merry Little Christmas, vokalistka Anja Hrastovšek, ste jo tudi že spoznali. Potem je skladba Birthday in potem še Santa Claus Coming into Town, vokalistka bo ponovno Anja Hrastovšek. Big Band pod vodstvom Simona Rezlja. Santa baby, just slip a sable under the tree for me. Been an awful good girl, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Santa baby, a 54 convertible to light blue. I'll wait up for you, dear Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Think of all what I've missed. Think of all the people that I have kissed. Next year I'll be just as good. You check off my Christmas list. Santa baby, I want a yacht, and really that's not a lot. Been an angel all year, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Santa honey, one little thing I really need, the deed to a platinum mine, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Santa cutie, fill my stocking with the duplex and checks. Sign your ex on the line, Santa cutie, and hurry down the chimney tonight. Come and trim my Christmas tree with some decorations hot as Tiffany. I really do believe in you. See if you believe in me. Santa baby, forgot to mention one little thing, a ring. I don't need all the phone, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Hurry down the chimney tonight. Hurry tonight. En applaus za Anjo, prosim. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will
hvala maestro Damir, hvala obema vokalistkama Petri in Ani. Glasba še ni rekla zadnje besede. Za današnji večer so pripravili glasbeniki z združenimi močmi še posebno presenečenje. Namreč, saj veste, da ni božičnega večera brez tiste prilepe Svete noči Franca Gruberja. Tokrat pa jo je za to priložnost priredil profesor Frank Ausenek za 2 orkestra in zbor. Kar prosim korovce, da se pridružijo in se že veselim, da to slišimo. Mi se tudi veselimo, da to slišimo. Hvala za razumevanje. Se probo nekomu misliti.
čestitke maestru Avseneku za priredbo, čestitke korovcem, kameradi in big bandovcem za prečudovito izvedbo. Skratka, ad hoc sestav, ki je odlično približal čare Božiča. Resnično hvala vam. Skratka, vidite, kakšna energija, kakšna sposobnost je tukaj. Tudi likovni umetniki so bili z vami v mislih že precej dalj časa. Za vas so v zahvalo pripravili čudovite, mi temu tako rečemo, miniature. Pa kar prosim podpredsednico dr. Barbaro Stalobir, da podari vsakemu eno, pa začnimo pri big bandu. Maestro Damir Pfeiffer. Najlepša hvala za vse. Tukaj vodstvu se je zahvalila likovna skupina Leon Poporc, vam glasbenikom, pa likovna skupina ustvarjalci upodabljajoče umetnosti. Vsi skupaj smo eno srce, tako kar levo pa desno srce skupaj, zato da lahko življenje gre naprej. Tako da od Biserke Komac, ena miniaturica. Maestro Frank Avsenek. Najlepša hvala, vam pa od Erike Železnik, miniaturca Akvarel. Ja. In njihova zborovodkinja Anja Hrastovšek. Pa še vam tudi od Erike Železnik. Simbol za vodstvo je to morje in viharji in pristan, za vas pa drevo, ki ima korenine v zemlji in sega do neba. Tako da so vse tri drevo. Zdaj pa vabimo, mi smo dobili nove akademske slikarje, ki so se nam pridružili kot mentori in smo že zelo začeli novo slikarsko šolo z akademskim slikarjem Igorjem Bamfijem, pa bi ga kar povabila, zato da ga spoznamo, da pride gor. Ja, lepo pozdravljeni, moje ime je Igor Bamfi, sem akademski slikar in sem nekako zdaj na priprošnjo Janeza in dr. Barbare in Petra Janega nova pripomoč k našemu društvu. Hvala. V našem društvu je pravzaprav vsak dobrodošel, vsi umetniki, vsi ljubitelji umetnosti. In zdaj smo pravzaprav pri kraju. Imeli smo priložnost začutiti, da je res prav umetnost tista, ki nas uspe dvigniti iz sivega vsakdana, pa iz težkega, napornega dela, mogoče negotovosti, skrbi, strahu včasih, žalosti ali pa neznosne bolečine. In prav tukaj najdemo pravzaprav lahko tisto oprijemališče, ki nas nekako dvigne v lepši, boljši, znosni vsakdan. Tale naša galerija je res prav poseben dragulj, ki je na voljo vsem obiskovalcem že takoj ob samem hodu, 24 ur na dan, vsak dan. Ta glasba, ki je danes se vpletla v te prečudovite barve in oblike, bo v obliki energijskega plamena tukaj ves čas. Nas bo spremljala tudi v prihajajočih praznikih. Tukaj bodo lahko našli svoje oprijemališče bolniki, zaposleni. Te lepe melodije pa se bodo vrtele na displejih v prazničnih dneh in naš duh pravzaprav ostane tukaj. Danes je bilo veliko že lepega povedanega, da ne bomo predolgi. Vam vsem skupaj želim
lepe, mirne božične praznike in vse dobro v novem letu. Pa naj ta mir pravzaprav bo res mir, veste, začne se, svetovni mir se začne pri nas samih. Nas samih v odnosu s tabo, z vami vsemi in tako naprej. Ni nemogoče priti do tega. Naj ostane z nami. Veselo praznovanje in mir. S tem je odprta razstava, prijazno vabljenih k ogledu in k skromnemu prigrizku in druženju. Vse dobro. Hvala.